Torej, treniraš pri Portorožu, kako ti je tu všeč? Tle je super, ne, moj domač kraj, treniram že 9 let, tako da meni je vse v redu. Ampak, kako slišiš, imaš veliko ponudb iz drugih klubov, močnejših. Ja, res je. Recimo? Ma ne bi govoril o imeni. Pa to meni, da boš zadnje leto dresil Portoroža? Ne vem še, nisem se že čisto odločil, ampak je pa tudi to možno. Kaj bo odločal? Po mojem, meni je glavno to, da se dobro trenira, da se dobro igra in da se dobri pogoji za delo. Si tudi član reprezentance? Kadetske. Kako je tam, sami treningi, sami uspehi, ko si ti zadovoljen? Za enkrat nam gre super, ne. Naš cilj je pač biti prvak dve divizije in upam, da nam bo to tudi uspelo. In za enkrat smo odigrali na turnirju zelo dobro, tako da... Sam si bil tudi na nekih kempih v Evropi, po Evropi. Kje vse? Ja, bil sem v Grčiji, pa zdaj v Litvi na tem Jordanovem kampu. Teda, ja no, so dobre izkušnje to. Mogoče, če malo opišeš delo na tem kempu? Ja, recimo, je dosti bolj intenzivno. Vse se odvija v recimo 7-6 urah, več treningov in pol na koncu... In v tem na koncu imamo tudi recimo razne all-starje, tekme, metik in tako naprej. Pač vse je na malo višji nivoju, tudi igralci so malo bolj sebični recimo in tako. No. Je ena lepa izkušnja, ni pa podobno recimo taki košt, kot da igramo klubi. Kakšne so želje za prihodnost? Kateri klub je tist najljubši, v katerem bi igral? Ma nimam nekega najljubšega kluba, no. Ne vem. Mora biti dobri pogoji za delo in to.